Pozdravljeni vsi. Veliko veselje mi biti v eni taki lepi dvorani, pa spokaj tako veliko, pa čudovito publiko, prav presenečen, kakšen je ta odziv in to je res veselje biti v takem okolju. Sploh, ker je to moje domače okolje, sem sicer iz Maribora, kot je že kolega Venišin povedal, da pač sem se preselil na Vipavsko zaradi priložnosti dela, ravno zaradi dela, ki ga bomo danes predstavili. Povabilo sem prejel najprej jaz, da bi prišel nekaj povedati tukaj le vam, diplomantom in profesorjem fakultete, pa sem se kar malo ustrašil, namreč jaz sem precej bos na področju elektronike, elektrotehnike, ampak vse v letalstvu je seveda vedno tako, to je timska zadeva, to nikoli ni en sam inženir, eno samo znanje dovolj, vedno je treba imeti sodelovanje aerodinamikov, strukturnih inženirjev, elektroinženirjev, sistemskih inženirjev, da nastanejo letala. In tukaj z mano sta dva res briljantna inženirja, Tina in Jure Tomažič, ki bosta pravzaprav povedala večino tega, ker je tudi to, kar se tiče električnih sistemov, predvsem njuno delo. Jaz bom pa vse skupaj malo poskusil zdaj povezati. Govorili bomo pa o preboju elektroletenja. Zakaj? Ker je tukaj podjetje Pipistrel priznano eden vodilnih in proizvajalcev in tudi raziskovalnih, rečemo temu, podjetji, ki se ukvarjajo res z električnim letalstvom in nam to tudi vsi priznavajo, da smo tukaj pionirji. In bomo malo predstavili nekatere naše prejšnje projekte, pa tudi kaj je pričakovati od nas v prihodnosti. Podjetje Pipistrel je bilo ustanovljeno kot prvi privatni proizvajalec letal takrat v Jugoslaviji leta 1989, se pravi ima že kar bogato zgodovino in je danes poznano predvsem kot proizvajalec ultralahkih in lahkih športnih letal. Seveda v tem trenutku razvijamo večja letala in se podajamo na druge tržne segmente, se pravi na segmente splošne aviacije z 4-sedežnimi letali. Podjetje spada med srednja podjetja, se pravi ima 74 zaposlenih, od tega seveda večinoma v montaži letal. 16 pa nas je zaposlenih v razvojno-raziskovalnem oddelku, od tega 11 inženirjev in pa 5 prototipnih tehnikov in vsi skupaj sodimo v eno enoto, ki je sposobna razviti letalo od ideje pa do končnega zadnjega vijaka in da pač stvar poleti in pač včasih tudi prejme kakšno nagrado, o čemer pa bo več povedal Tine kasneje. Zdaj, naš glavni produkt podjetja Pipistrel je ultralahko dvosedežno letalo Virus. Tukaj predvsem kažemo verzijo z kratkimi krili oziroma short wing. To letalo je namreč zmagalo na nasljednih tekmovanjih v letih 2007-2008 in potem po teh tekmovanjih je postala tudi prodajna uspešnica. Izvira pa iz letala Sinus, ki je bilo prvo kompozitno letalo podjetja Pipistrel, ki je tudi zaslužno za razvoj podjetja do te stopnje, ki je danes. Se pravi, letalo lahko rečemo, da že delamo desetletja, ampak se ves čas razvijalo, ves čas se prilagajalo potrebam kupcem, potrebam trgov, pa tudi našim idejam, kaj sploh letalo mora biti. In zato smo prišli na trg z produktom, ki pravzaprav nima prave konkurence. Ampak to je seveda klasično letalo z bencinskim motorjem. Kasneje smo za potrebe jadralcev pravzaprav na osnovi tudi letala Sinus razvili bolj namensko jadralno letalo Taurus. Tukaj pa je prikazano v njegovi zadnji različici, se pravi različici z električnim pogonom Taurus Electro. To je eden od pomembnih mejnikov podjetja Pipistrel, je bilo namreč prvo dvosedežno električno letalo na trgu, in več o tem bo vam bo povedal kolega Jure Tomažič o tem samem letalu. Zelo pred kratkim pa je poletelo naše 4-sedežno letalo Pantera. To letalo skače ven iz segmenta ultralahkih oziroma lahkih športnih letal, spada v segment generalne aviacije in je precej bolj kompleksno letalo, ampak sledi seveda celotne filozofije podjetja, se pravi, iščemo vedno energijsko učinkovitost, aerodinamično učinkovitost, čiste linije in pa seveda letalo mora biti zabavno za leteti, to pa vedno. O tem projektu bomo pa tudi danes slišali več. Rekel bi pa, da eden glavnih mejnikov sploh na področju električnega letalstva je bilo pa letalo Taurus G4, ki je danes že bilo omenjeno, verjetno ste ga že vsi videli na kakšni sliki, sestavljeno je iz dveh trupov letala Taurus z posebnim električnim pogonom, baterijskim sistemom. Prvo in sploh mislim, da zaenkrat še vedno edino 4-sedežno električno letalo na svetu, tudi največje električno letalo na svetu doslej sploh in uradno najbolj učinkovito, energetsko učinkovito letalo na svetu. Kaj več o tem pa bo povedal kolega Tine Tomažič, ki je bil tudi vodja tega projekta, na katerem smo se vsi tudi zelo zabavali, dosti trpeli, na koncu pa bili uspešni, ampak presedo predajam Tinetu.
hvala, Gregor. En lep pozdrav tudi v mojem imenu, lepo vas je videti v takem številu, čeprav kakšna punca več ne bi škodila, kdaj, ne. Ta šport in ta znanost je bila nekaj potreba narediti na tem področju, ne. Ja, bil sem vodja projekta Taurus G4, ki smo ga v podjetju zaštartali pozno leta 2010. Zakaj gre? NASA je ob obeležitvi 50. obletnice pristanka na Luni planirala 5 natečajev za lahka in lahka športna letala. Leta 2007 in 2008 smo se jih uteležili, jih zmagali in na podlagi tega so ukinili naslednja tekmovanja. Ker ni bilo všeč, da en in isti človek, zgodilo se je celo, da z enim in istim letalom zmaga na 2 popolnoma drugačnih natečajih. In čez nekaj časa se je pojavil natečaj za Green Flight Challenge, ki bi se dogajal in se je dogajal v letu 2011, se pravi preskok parih let. So pa pravila toliko zaostrili, da je bil ta izziv dejansko zelo težek in se bi ga dalo izpolniti samo za namenskim letalom. Če malo pogledamo, zakaj je tukaj šlo, kriteriji so bili predvsem vezani na energetsko porabo letala. Bili so definirani v ameriških enotah, niti ne bomo uporabljali imena imperialni, ker zadnja država pred Ameriko, ki je podpisala SI metrični sistem, je bil Vietnam, zdaj so Američani sami, ne. Šlo je za to, da letalo preleti 200 mil z ekvivalentom enega lone goriva, kar lahko preračunamo na približno 1,17 litrov na 100 km na potnika, ki ga prepelje, s tem, da mora to pot opraviti s hitrostjo višjo od 160 km na uro in pri tem preleteti precej dolgo razdaljo, dobrih 320 km. Ob tem so bile pa še podane zahteve v smislu tega, kakšno letalo mora biti, kaj mora početi, kako varno mora biti in to se lahko strne v 3 take glavne točke, da minimalna hitrost ni prevelika, se pravi letalo leti počasneje od 83 km na uro, še zmeraj vzleta na relativno majhnih letališčih, vzletna razdalja je definirana kot pot, ki jo letalo opravi, potem, ko že preleti 15-metrsko oviro, to je neka taka standardizirana smreka, če si jo predstavljate, in hkrati se more na neki decentni razdalji od letališča uspeti na višino 1200 metrov. Tako da sposobnosti tega letala morajo biti precej podobne letalom, ki letijo širom sveta v tem lahkem segmentu. Kako bi tekmovanje izgledalo? Organizatorji so predlagali 2 disciplini in sicer let s čim večjo učinkovitostjo in let s čim večjo hitrostjo na isti progi. Proga je dolga 320 km, pač 320 km in obakrat bi moralo letalo to pot opraviti prej kot v 2 urah, zato da zagotovi kriterij najmanjše poprečne hitrosti, se opravičujem. Letalo se za obe disciplini ni smelo spreminjati, kar je bil svojevrstni izziv, kar se tiče inženiringa in tudi letenja samega, ampak več o tem kasneje. Povedati moram na tej točki, da je bil razpis za tekmovanje objavljen nekje v drugi polovici leta 2009, vendar naše vodstvo je malo oklevalo, ali bi se tega lotili, ali se ne bi, malo šlo tudi za prestiž, če si zmagal 2-krat, je fajn, da zmagaš tudi 3-tič, če ne, je stvar malo čudna, ne. Tako da smo dobili zeleno luč, oziroma skoraj tak majhen ukaz, da se tekmovanja udeležimo decembra 2010. Mogoče se to ne sliši nič posebnega, ampak to je bilo natanko 6 mesecev do datuma tekmovanja. No in smo začeli tuhtati, kaj bi lahko naredili v takem rahlo nemogočem trenutku, nemogoče situaciji, začne človek razmišljati, kaj ima že doma po policah, kaj lahko uporabi in kakšno sploh letalo bi moglo biti, da bi imeli šanse zmagati. Ker stroške razvoja in izdelave takega letala je nosil vsak konkurent sam. Ni bilo nobenega, denarja na voljo v smislu, dejte pa zdaj narediti nekaj čudežnega. Tako da hoteli smo narediti eno rešitev, ki je bila ekonomska, realna in hkrati taka, da bi zmagali. Začeli smo z najbolj učinkovito obliko letala, ki jo imamo, to je jadralno letalo Taurus. Slišali ste, da ga proizvajamo tudi v električni različici, vendar tako letalo leti približno pol ure, tako kot je, primerno za stranke. Za tekmovanje bi morali leteti 2 uri, ne? Razkorak je ogromen. To letalo v standardni obliki leti nekje 100 km na uro, ko uporablja svoj motor. Potovalna hitrost bi morala znašati pa 160 km na uro. Tako da izziv je bil zelo velik. To je eden izmed takih ponesrečenih poskusov, kako narediti nosoroga iz letala. Namesto, da bi motor montirali zadaj, kot je to običajno, smo ga premaknili naprej, zaradi razno raznih drugih razlogov, ampak ta ideja je bila kmalu opuščena na račun ideje spojitve 2 Taurusov skupaj,
Tisti, ki ste pozorno poslušali kriterije, je bila poraba na prepeljanega potnika. Več potnikov kot prepelješ, više so bile točke. In ta relacija je bila linearna, tako da fajn, ne? No, v tistem trenutku smo imeli v firmi dejansko dva Taurusa, ki so jih naše stranke rahlo nerodno poškodovale. Tako da smo jih imeli na voljo, bili so sicer malo pobunkani, ampak to se da pri uporabi kompozitnih materijalov vse dokaj hitro urediti in točno to strategijo smo ubrali. Tukaj vidite pred vami par študij tega letala z različnimi oblikami tistega centralnega spojitvenega krila. Eni imajo prosto stoječe repe, eni imajo spojene. Vsi ti koncepti so bili aerodinamično preračunani, tudi kar se tiče strukture in simulirali smo dejansko že na samem začetku sploh kakšne so naše možnosti v smislu doseganja točk pri disciplinah, ki so bile ponujene. In preko v enem tednu dni smo prišli do končne skice letala in to je bilo v bistvu vse, kar smo imeli mi zadnjega decembra leta 2010, pol leta pred tekmovanjem. Malo nas je bilo strah, tako je bilo jasno, da je to letalo največje, najtežje, najbolj hitro električno letalo, kar jih je kdorkoli sploh predlagal. Mi smo bili pa pred izzivom, kako to narediti v naslednjih 5 mesecih. Zakaj 5? Ker en mesec traja prevoz v Ameriko, kjer ne bi to tekmovanje potekalo. Ne? Eni taki hitri podatki, letalo, ko je polno, nosi 4 pilote, tehta tono in pol, od tega tehtajo baterije dobre pol tone, sami potniki 364 kalibriranih kilogramov, ne? Ne vprašati, kje so organizatori to dobili, tako so si zamislili. Sam pogonski sklop, šlo je za takrat najmočnejši elektromotor, kadarkoli uporabljen na letalu, še zdaj je ekvivalent 150 kW, približno 200 konjskih sil, ki smo jih mi bolj vajeni z avtomobilističnega sveta morda. In ena izmed zelo pomembnih lastnostih tega letala je zelo aerodinamično učinkovito pri visokih hitrostih. Najbolj plastično si to predstavljamo preko parametra, ki mu rečemo drsno razmerje. Pri 160 km na uro to letalo proizvaja 30-krat več vzgona kot upora. Če recimo takrat motor ne bi deloval, bi z višine 1 km pri tej hitrosti letalo še zmeraj prejadlo 30 km daleč. In to je nekaj, kar se v letalstvu ne pojavlja prav pogosto. Energijska kapaciteta, ki je bila zahtevana za dobiti en pameten rezultat, je bila nekje med 90 in 100 kW, kar je še vedno največji baterijski paket, kar je kadarkoli letel in kolikor mi je znano, tudi največji baterijski paket, kar se je kdaj peljal po obličju Zemlje. Tesla model S ima 85 kW baterijskega sklopa urejenega. Letalo je začelo nastajati v prvih dneh 2011. Tukaj smo najprej postavili trupe na tisto pozicijo v sredini, vidite, glavni nosilec, tako da si predstavljate velikost samega letala, razpon 21 metrov, omejen z velikostjo naše delavnice. Sredinsko krilo tehta približno 100 kg, narejeno je v celoti iz ogljikovih vlaken, ima pa poleg funkcije spojitve teh dveh trupov tudi še precej drugih vlog, nosi tretjino baterij. Baterije so bile razdeljene na 3 lokacije po letalu, v vsakem trupu in na sredinskem krilu, nosi pogonski sklop, nosi reševalno padalo, celoten prenos komandnega sistema iz enega trupa v drugega. Mimo grede pilot bi lahko sedel na kateremkoli sedežu, vse komande so bile povezane in tudi na račun izbire ogljikovih vlaken kot gradbenega materiala smo na koncu reševali enega večjih problemov in to so bile elektromagnetne motnje na takem letalu. Ta slika je nastala tik preden mi strukturo zapremo. Kompozitna tehnologija temelji na uporabi kalupov, ki dajo obliko končnemu izdelku in tisti zgornji del kalupa, ki visi v zraku, se potem povezne na izdelan del. Zadeva se spoji in takrat ni več poti nazaj, takrat je del končan. Mimo grede, kompozitne strukture se klasično med sabo ne vijačijo, ne kovičijo, ampak lepijo. Tako da celotno letalo Taurus G4 ima veliko lepila, ima veliko selotejpa, veliko vezic, veliko takih stvari, ampak to imajo vsi dobri prototipi. Računalnik je malo počasno, se opravičujem. Ja, letalo smo prvič sestavili v celoti, kar se tiče plastičnih in strukturnih delov, v sredi marca 2010, tako da od same prve študije do ene take školke, ki je stala samonosno,
je trajalo mičkano več kot 3 mesece in od takrat naprej so se vrstili številni testi, nekaj od njih jih bomo pokazali, recimo test nosilca motorja, sam motor tehta pa skupaj z inverterjem, z močnostnim kontrolnikom približno 70 kg, sam nosilec tehta malo več kot 4 kg. Vse je bilo optimizirano, kolikor se je le dalo, hkrati pa tudi preizkušeno, ker konec koncev letalo ima pilota, ima neko posadko in vsi hočemo, da je ta posadka v končni fazi toliko varna, kolikor se le da. Eden izmed bolj razburljivih testov je test upogiba krila, ki ga morate upraviti za vsak prototip, da dokažete, da je zadeva varna. Razpon krila 21 metrov in poves pri nominalni obremenitvi 4G je znašel več kot 3 metre. Opazujte konico na vaši levi strani. Tako to zgleda. Jaz stojim tam zraven. Ostali pa tudi in to je bil v bistvu en tak prvi velik moment v projektu samem, ker od tega trenutka naprej smo vedeli, da je letalo oziroma njegova struktura varna in zdrava za letenje. Od takrat naprej smo se lahko osredotočili na notranje sisteme. Eden izmed bolj zanimivih sistemov na letalu, poleg tistih samih električnih komponent, o katerih mogoče malo več kasneje, je sam propeler. Eden izmed vodil pri samem kreiranju letala je bilo ohranjati čim bolj enostavne rešitve, kar je bilo mogoče za doseganje cilja. Ponavadi imajo letala z velikim razponom hitrosti, relativno velikim razponom hitrosti, kot je tudi Taurus G4, za zagotavljanje učinkovitosti opravka s propelerji, ki lahko spreminjajo kot lopatic. Pri večji hitrosti bolj grabijo oziroma letijo na večjem kotu lopatic kot pri manjši hitrosti, če si predstavljate. Ampak pri elektromotorjih, če jih primerjamo z klasičnimi bencinsko gnanimi, se lahko poslužujemo ene dobre lastnosti in sicer tega, da lahko elektromotor dozira navor pri skoraj poljubnih obratih. Ali, drugače povedano, lahko zagotavlja različen navor pri istih obratih. In Gregor Veble, naš glavni aerodinamik, je tukaj prišel na dan z enim zelo seksi propelerjem, ne? Ene take dost nenavadne oblike, ki se je v končni fazi izjemno dobro obnesel in to je bil tudi en tak zelo močen preizkus drugačnega razmišljanja pri snovanju oblik letal, ki se jih lahko poslužujemo na račun uporabe električnega pogona. Tukaj ni šlo samo zato, da imamo letalo A, ki mu damo pogon B in upamo na najboljše, ne? Ampak smo hoteli čim več njegovih ugradnih delov in tistih vitalnih rešitev prilagoditi najboljšim lastnostim, ki jih lahko potegnemo iz energijskega, iz pogonskega slopa, se opravičujem. Eni pravijo, da so električna vozila zelo enostavna, tudi električni avto je simpel stvar, ne, kaj pa je, neka baterija, par kablov, kontrolnik, motor, gremo. Ne. Zdaj, kablov je ogromno, težav je še več. Ne. Ena izmed večjih težav, s katero smo se srečali pri celotnem projektu in za katero smo verjetno tudi porabili največ časa in truda za jo odpraviti, so bile elektromagnetne motnje. Naše letalo je v osnovi plastično, ne? To so vlakna, ki jih drži skupaj epoksidna smola in najtežji po masi električni del je ohišje samega motorja. Ne? Zdaj, hudiče, da točno tisto ohišje je tudi vir največjih motenj v samem sistemu, tako da nimate neke dobro izražene električne mase, sploh ne, ker letalo ni prečvrščeno v zemljo, ne? Ampak mora leteti. Tako da s tem smo se ukvarjali na dolgo in široko, dobili tudi določene rešitve, ki jih zdaj uporabljamo pri serijsko izdelanih letalih in ki se jih bomo držali v prihodnosti. Naučili smo se na trdo, bi se reklo, ne? Ampak uspeli to prebroditi tekom parih mesecev, ko je bilo letalo v Ameriki. Rad bi vam recimo pokazal en film, ki je nastal še, ko smo letalo testirali v Sloveniji, ampak kamera zaradi motenj ni delovala. Tako veliki so bili te problemi. Letalo je doživelo svoj krstni polet 12. avgusta 2011 v kraju Oshkosh v Ameriki. To je eno večje letališče sredi Amerike, ki je tudi dom največje letalski prireditvi na svetu, kjer smo letalo sicer pokazali z namenom publicitete. Rabili smo malo reklame, rabili smo, da svet ve kaj pipistrel namerava na tem tekmovanju. Večina ljudi so rekli, da smo nori, mi temu še zmer nismo verjeli. Prvi polet je uspel in to je nažalost edina slika,
ki je nastala v priliki tega poleta, namreč oba s bratom so bila tam in vodstvo letališča, da se je ravno v tistem trenutku prišlo prijazno vprašati, kaj hudiča se mi gremo s takim čudnim letalom tam. Tako da to so čisto realni problemi, ampak zadeva je delovala in od tistega dneva dalje je Taurus G4 do dneva tekmovanja letel čisto vsak dan, čisto brez vsakega problema. Prvi problem se je pojavil na dirki in... In ni bil električne narave. Hvala Bogu. A vam bom povedal, kaj se je zgodilo. Ponavadi, ko nas piloti sprašujejo o tem, kako nam je uspelo na projektu, pa kaj vse smo počeli, pa kaj vse je bilo potrebno zagotoviti, da je letalo letelo, eno najbolj pogostih vprašanj je, ja, kako pa ta stvar leti? Zdaj, vsem je jasno, da nima neke konvencionalne oblike. Ne? Če ne drugega, pilot ne sedi v sredini in spredaj, kakor je to običajno, ampak nekje pri strani tista gondola sredinska precej ovira njegov pogled, ampak izkazalo se je, da je letalo v resnici leti zelo dobro. Leteli so ga trije piloti, tukaj en video recimo približevanja letališču s precej majhne razdalje, steza je tam tista dolga svetla proga pred vami in pilot Robin Reed tukaj pristaja letalo po enem izmed kalibracijskih poletov, izvajali smo mnogo meritev, da smo izvedeli, kar se je dalo o karakterju letala, njegovih lastnostih, energijski porabi in v bistvu smo primerjali tiste teoretične izračune z realnostjo. Zaradi same zasnove letala, pač tako kot je, ima pilot v kabini kar precej opravka, namesto enih samih zakrilc ima opravka z dvojimi, zunanimi in notranjimi in klasična konfiguracija je bila pristajanje s popolnoma asimetrično situacijo, notranja zakrilca odklonjena ekstremno navzdol, zunanja pa ekstremno navzgor. Pa še ena stvar smo odkrili med testirani. Letalo je tako učinkovito tvori toliko vzgona, da po pristanku, po dotiku s tlemi, zavore ne delujejo, ker letalo v 90% še leti. Ne? Tiste obremenitve na kolesih je zelo malo, zato smo tudi na račun uporabe električnega pogona enostavno zavrteli Eliso nazaj in zavirali z zračnim tokom Elise. In to je tisto, kar je Robin naredil, tisti, ki ste bili pozorni. En tak rdeč gum smo imeli na armaturni plošči, za katerega smo svetovali, da se ga uporablja samo na tleh, ampak brez tistega... Vse piloti načeloma vejo, kaj delajo, samo vse nam je fajn povedati, kaj pa ne smejo. Ne? No in na račun tega gumba je letalo postalo obvladljivo. Ne? Brez tega gumba, brez obračanja toka propelerja v nasprotno smer bi letalo porabilo za pristanek približno trikrat več prostora, trikrat daljšo stezo. Pred samim tekmovanjem smo naleteli 40 ur, kar je za prototip precej dosti. Predvsem, ko upoštevamo tudi to dejstvo, da je letalo dizajnirano za lete dolžine med 2 uri 30 in 2 uri 45 minut trajanja, potem se ga pa polni približno 10 ur. Če grem spet nazaj, baterija je reda velikosti med 90 in 100 kilovatnimi urami. Točno številko bom za nagrado vprašal kasneje. In tudi, če imate vi zelo močno polnilno napravo, še zmeraj polnjenje traja precej dolgo. Naša izkušnja je bila, da je dostikrat veliko težje v red spraviti hangar, to je garaža za letala, da imaš eno zanesljivo dobavo električne energije za tvoj velik polnilc, kakor pa delati s samim letalom. Naš polnilc je imel možnost polnjenja z 12 kW trajne moči, ampak čez 10,5 kW ga nismo uspeli nikoli pognati, ker smo dejansko skurili vse možne varovalke, ki so bile tam na voljo. Ne? Ja, tako da, če rabi kdo kakšen nasvet, kako zvezeti močnostno in visoko napetostno napeljavo v Ameriki, kar naj pride k nam, bomo vse napotke z veseljem dali in povedali vse, kje so finte. Po sami fazi testnega letenja smo na tekmovanje, ki se je odvijalo v Santa Rosi v Kaliforniji, prileteli z letalom. In to je bila v bistvu ena taka poteza, ki je konkurente precej zmedla, namreč oni so prišli tako, kot bi za prototipe pričakovali, s kamioni, sestavljali nekaj časa, mi smo pa prišli s tem ogromnim letalom, pristali, vklopili polnilc in šli na Coca-Colo. Tako da ta manever je bil, kar se tiče taktike, precej dober. No, ko smo prišli s Coca-Cola, čez 20 minut je že pregorela prva varovalka,
na instalaciji hangarja, letalo je bilo pa v najlepšem redu. Na samem tekmovanju so se pojavile štiri ekipe izmed prijavljenih 14. Tudi to vam pove, kakšna lekcija v doseganju rokov za doseganje nečesa je to tekmovanje bilo. Ampak, če pogledamo malo pragmatično, tisto resnično tekmovanje se je odvijalo samo med dvemi od teh štirih ekip. Ekipa Egenius zgoraj iz Univerze Stuttgart ob pomoči ameriških partnerjev in naša ekipa z letalom Taurus G4 tudi ob pomoči ameriških partnerjev, ki so zagotavljali podporo za planiranje leta, optimizacijo planiranja, pa tudi kar se tiče izračunov vremena, smo imeli tukaj ogromne pomoči strani Univerze Penn State. A vidi kdo kaj zanimivega na teh dveh slikah? A je kaj podobnega? Zelo podobne ste letali, ne? Letalo E-Genius je v resnici nastalo iz projekta Hydrogenius, ki je štartal leta 2004 z namenom, da to letalo postane prvo letalo na svetu ali vsa v Evropi, ki bi bilo gnano z vodikovo gorivno celico. Mercedes, ki je bil takrat partner na projektu, se je malo strašil, tako da vodikove celice na Univerzi v Stuttgartu nikoli niso videli, so se pa odločili letalo dokončati in ga prijaviti na tekmovanje, da bi se z tega kaj naučili. Namreč, tudi naš motiv za tekmovanje leta 2007, 2008 in 2011 ni bil samo tak egotripski za zmagati, za dobiti nagrado, ampak tudi dobiti izjemno kvalitetne meritve, ki jih organizator opravlja na teh letalih tekom kvalifikacij. Tako da povratne informacije tukaj so zelo dobre in kot konkurent se hitro naučiš, kje v resnici si in kje so možnosti izboljšav ali pa kje si daleč pred drugimi, če do tega pride. No, letalo E-Genius, njegova kabina je dejansko identična kabini letala Taurus, ker smo jo naredili mi. In njegovo krilo, zdaj tukaj se sicer ne vidi, ne, ampak se bo videlo v naslednjem videu, to je tudi izjemno podobno, ker smo ga naredili mi. Tako da tekmovali smo skoraj sami proti sebi in tudi to je bil razlog, zakaj smo šli na tako divjo rešitev in izvedli letalo, ki ga zdaj vidite v poletu. Tako ta zadeva izgleda. Žal ne moram pričarati občutka hrupa. Letalo ni zelo tiho, je pa mnogo, mnogo tišje od ostalih letal, ki so gnane z motorjem primerljive moči. Ne? Uspenja se čisto normalno, spušča se čisto normalno. Zdaj, ta konkreten pristank ne bo tako strašno nežen, kot bi si ga dizajneri želeli, ampak tudi zato se odvijajo testiranja, da se odkrije vse težave in izzive na letalu. Namreč tekmovanje je potekalo na en čist navaden kalifornijski dan, no, precej vroč, 30 stopinj je bilo, na zemlji smo se bolj potili kot v zraku piloti. Precej je pihalo, ampak nekih težav naše tekmovalni piloti niso imeli. In to je dejansko zadnji pristanek letala na tekmovanju po opravljeni drugi disciplini, ki je bil hitrostni let. Zdaj, pri tej disciplini je bila ena zanimiva tarča, ki jo je mogel vsak konkurent izpomniti. Namreč to, da je letalo po pristanku še vedno imelo v sebi dovolj energije, da bi lahko letelo nadaljne pol ure. Tako da nisi mogel popolnoma izkoristiti do konca svojih baterij, ampak tudi ta količina preostalega goriva, če mu lahko tako rečemo, preostale energijske rezerve na krovu, ni bila fiksna, ni bila pavšalna, ampak je bila vezana na povprečno porabo energije med letom. Se pravi, več, kakor si porabil med letom, več si mogel imeti na koncu tudi še v samih baterijah. Ne? In na tem letu je naša baterija izkazala zmožnost hranjenja nekaj malega več kot 100 kW ur, čeprav je bila dimenzionirana za nekje med 93 in 94 kW ur. To se da dosežiti za tako posebno proceduro predgretja baterij, da štartaš čisto pravo temperaturo, namreč litijom polimerske baterije, kot smo jih uporabljali na letalu, so precej občutljive na temperaturno točko delovanja, ampak da si lahko sploh privoščiš iti tja na rob, moraš imeti zelo, zelo dobre nadzorne sisteme in sisteme za uravnavanje napetosti na samih celicah, da to narediš varno. Mimo grede, letalo je letelo s 264 baterijami, če lahko tako rečemo, 264 celic, ki so mogle biti vse usklajene po napetosti, kar se da dobro, da ni bilo lokalnih pregrevanj in da je vse skupaj bilo varno. Rezultat, če 4 dni smo dobili največji ček, kar ga je kdorkoli dobil v zgodovini lahkega letalstva, 1,35 milijona dolarjev,
Sliši se fajn, ampak to je pokrilo stroške razvoja letala, nas, hangarja, prevozov, vsega ostalega, pa na večerjo smo šli. Tako da na tekmovanja še enkrat ne hodimo zaradi nagrad, čeprav je fajn občutek, ko zmagaš, ampak predvsem zaradi tega, ker se ogromno naučiš, izveš, kakšne so tvoje resnične možnosti, kaj lahko počneš dan za dnem ob 4 zjutraj po predhodnih 15 ali pa 16 urih dela, ampak vse skupaj za en zelo jasen cilj in ta cilj smo dosegli. Ampak če ekipa ne bi bila taka, kot je bila, temu ne bi bilo tako. Ne. Tukaj ekipa, ki jo vidite, manjka še približno 5 ali pa 6 res zagnanih posameznikov, briljantnih ljudi, ki niso imeli možnosti prisostovati samemu tekmovanju zaradi drugega dela tukaj v Sloveniji, ampak ekipa tistih 16, ki jih je Gregor omenil, je naredila vse, kar je bilo na temu projektu za narediti. Od letala samega do pogonskega sistema, vseh meritev, vsega planiranja in celotne izvedbe. Kar je pa tukaj zelo važno povedati, je to, da mi nismo šli v izdelavo Taurusa G4 brez vsakršnih izkušenj. Še več, če se ne bi ukvarjali z letenjem električnih letal že od leta 2007, nič od tega ne bi bilo možno. In leta 2007 je podjetje Pipistrel začelo delati na projektu Taurus Electro in več o tem bo povedal moj brat Jure Tomažič, ki je dejanski guru, kar se tiče elektronike in izvedbe vitalnih električnih komponent na teh letalih. No, jaz sem pa mlajši brat od mojega predhodnika in bom predstavil zdaj pa manjšega brata od Taurusa G4, ki se sedaj imenuje Taurus G2. Torej, približno 2003-2004 je podjetje Pipistrel začelo z razvojem in izgradno letala Taurus, ki je bilo zasnovano za jadrnje in pa za oziroma imelo je ugrajen lasten pogon za dviganje. Ta verzija, bencinska, je imela ugrajen, oziroma še zdaj ima ugrajen dvotaktni rotaxo bencinski motor z močjo približno tam 40 do 50 konjev. Motor je montiran na roki, ki je ugrajena v sam hrbt letala. Ideja je sledeča. Letalo, ko je na tleh, lepo dvigne roko gor, ki je se na majhnem elektromotorju. Potem prižgete motor, se lepo dvignete in ko ste dobili zadostno višino, lepo motor pospravite in jadrate naprej. Takšen koncept letala sicer ni bil nov, je pa bilo to prvo dvosedežno letalo z lastnim pogonom za dviganje, ki je imelo oba sedeža usporedno, torej enega ob drugem. Mogoče, če malo poznate jadrilice, tipična razporeditev je, da pilota, oziroma pilot in kopilot, je tita eden za drugim. To pa zato, da je letalo čim ožje in ima s tem čim manjši upor. Tukaj je pa našim aerodinamikom uspelo narediti eno zelo dobro optimizacijo na sami obliki in sicer, da smo zagotovili, da je sama oblika letala, čeprav je nekoliko širša, da nima upora bistveno večjega kot pa jadrilica, ki bi imela oba pilota enega za drugim. Približno 2006 se pa je pojavila ideja, da bi naredili nekoliko tišjo in okolju prijaznejšo različico letala Taurus in sicer, da bi uporabili električni pogon. Nekoliko se spomenem, 2006-2007 takrat še ni bilo prav veliko električnih avtomobilov, sploh pa ne letal. Edine take električne naprave, ki so bile, so bili recimo kakšni vozički za golf ali pa za po ljubljanskih žalah recimo. Takrat v letalih še te ideje v splošnem ni bilo. 2007 je bil zgrajen in tudi testiran prvi prototip električnega Taurusa. Takrat se je klical sicer še Taurus Electro. In čez nekaj let, po veliko razvoja in testiranja in preglavic in veselja in žalosti,
se je pojavil Taurus Electro G2. Taurus Electro G2, ki je izboljšana verzija prvega prototipa, ima na kovinski roki, ki je iz jekla, montiran elektromotor, moči približno 30 do 40 kW. Na krovu ima tam približno 45-46 kg litij-polimer baterij, ki se uporabljajo za dvigan letala. To je, kot sem rekel, najprej letalo podvigne motor na roko, potem gre lepo na vzletanje in ko se dvigne do zadostne višine, pilot preko takega lepega inštrumenta ukaže motorju, naj se najprej pozicionira, tako da je propeler postavljen vertikalno in potem se lepo roka pospravi. Tak je koncept in ko je lepo motor noter, letalo lepo jadra naprej. Dokaj tukaj sta pa dva naša pilota in kot rečeno, sedita usporedno. Ideja pa bila od verjetno našega vodstva, ker veliko pilotov pač radi vzamejo svoje žene zraven in seveda žene radi sedijo zraven moža, ne pa za njim. To je bila pa ta ideja. Tako. Naj povem še par številk, ker vedno se tukaj je bolj od stroke. Torej, letalo ima permanent magnet synchronous motor, to je sinhronski motor s trajnim magnetom. Moč je odvisna od tega, kakšna je zunanja temperatura. Namreč motor je zračno hlajen, motori takšne moči so pa ponavadi vodno hlajeni. Vodno hlajenje tukaj žal odpade zaradi teže. Namreč letalo mora zaradi predpisov biti lažje od 316 kg in edino hlajenje, ki si lahko masovno privoščimo, je zračno. Njegova kratkotrajna moč, se pravi na poletanju, je približno 40 kW. Trajna moč, se pravi moč, ki jo motor daje ob dvigenju letala, je pa od 28 do 30 kW odvisno od zunanje temperature. Po zimi lahko damo malo več, poleti malo manj. Motor ni plod znanja našega podjetja, ampak ga je razvilo podjetje Enstroy iz Radomel. Potem na krovu je približno 45 kg litijevih baterij. Energijska kapaciteta je približno 7 kW ur in pol, kar je več kot 10-krat manj, kot je približno v Taurusu G4. To je hkrati največja teža, ki se lahko privošimo, da še zagotovimo, da je letalo lažje od 316 kg. Na krovu je tudi seveda krmilnik motorja, ki je tudi zračno hlajen. Krmilnik skrbi, da se motor deluje pri, oziroma da se sploh vrti, torej da razmerja enosmerno napetost od baterij in ustvarja ustrezno izmenično napetost in tok, ki jo potem pojena v motorju. Krmilnik je zračno hlajen, njegova moč je 40 kW, trajna moč, razvilo pa ga je podjetje Pictronic iz Maribora, tako da v tem letalu je tudi mariborsko znanje. Tako da Primorci ne znamo vsega. Zraven letala dobavljamo seveda ustrezne polnilce. Trenutno imamo dva modela, 2 kW in pa 8 kW. 8 kW polnilnik je sicer zelo fajn, super, ne, napolni tak avion v približno eni uri, ampak problem je, da 8 kW vtičnice, enofazne pa trofazne, v hangarjih so le redko na voljo. Le redko se dobijo vtičnice, ki zmorejo kaj več kot 3 kW. Zato večina strank vzame 2 kW in pač polni tiste 4 ure, pa se jim mora sprijazniti. Glede polnjenja samih akumulatorjev, je pa moj brat pred 2-3 leti dobil eno dobro idejo in sicer, da bi še nekoliko okoljsko omilili vpliv tega letala na okolje in sicer, da bi energijo za polnjenje pridobivali iz sonca in sicer pravo sončne elektrarne, ki pa je montirana na samo prikolico letala. Ideja je zelo dobra, ker vi lahko dejansko napolnite letalo na samem letališču,
praktično za ston. Sve če odštejemo ceno same prikolice, ki tudi ni ravno po ceni. Je pa to najčistejši način, da napolnite akumulatorje. Ker veste, da energija dejansko pride od sonca in ne pride recimo iz ene termoelektrarne, ki kuri rjav premog. Taka prikolica ima montirane solarne celice, skupaj z morjo približno kilovat in pol na lep sončen dan in to je dovolj, da vi napolnite vašega Taurusa v približno 8 do 9 urah. Če pač se sonce v tem času zakrije ali pa če recimo je zima in ni dovolj sonca, se pač polnilna moč ustrezno zmanjša in polnjenje traja ustrezno več. Seveda naše vodstvo je zainteresirano, da se čim več, no, da se pač čim več proda, jasno. Ko smo začeli Taurusa G2 komercialno prodajati, je bilo na tržišču že več kot 100 bencinskih Taurusov. In kar nekaj stranke je izrazilo željo, da bi radi sedaj prišli na električno verzijo in s tem pač tako, da bi predelali obstoječega Taurusa. Poseg sicer ni poroma trivialen in sicer mi rajši vidimo, da bi mi to delali na podjetju, ampak naša letala so prodajena po celem svetu. Avstralija, Brazilija, Argentina, posod daleč in recimo, da bi stranka rada, da jim mi predelamo to letalo, bi morala avion poslati v Slovenijo, to je en mesec, potem mi brabljen mesec, da predelamo in potem še en mesec nazaj, kar je povezano z velikimi stroškami, približno 10.000 evrov minimalno, poleg stroški predelave, kar je seveda takrat prezaj draho in dolgotrajno. Zato smo začeli ponuditi za tiste najbolj navdušene, tu je sam električni kit, kot mu rečemo. V električnem kitu so notri vse komponente, ki so potrebne za predelavo bencinske verzije v električno. Namreč bencinska in električna verzija imata identične trupe, razlikuje se le pogonski sklop. In zaradi tega je predelava iz enega pogona na drugega razmeroma enostavna. Tukaj na sliki vidite vse sestavne dele. Ok, kabli so lepo poviti, ni dejansko bistveno več žic, koliko jih pa je v resnici. Ampak, tako to zgleda. Propeler, ki je plot znanja sveda našega Gregorja, ki je ravno dinamik. Potem imate roko za motor. Sam motor zgleda takole le, tehta 13 kg in kot sem rekel, zmore tam 40 kW vršne moči. Potem krmilnik, ta je mariborski. In potem imate 4 paketa akumulatorjev. V teh paketih so pač litri polimer celice, v vsakih jih je 17 in odvisno od konfiguracije letala so notri tam od 20 do 40 amperurske. 40 amperur so največje, najtežje, kar jih še lahko spravimo letalo, da je letalo še dovolj lahko. Potem pa imamo 2-kilovatni polnilnik, nekaj kablerije, recimo od zgora je pogon za roko gor in dol, nekaj elektroplošče, nekaj šave in to je to. Torej, naprej, ko sem predolg, ok. Jaz se našemu razvoju zmeraj kasnimo z razvojem, tako da smo sedaj malo dolgi. Kaj je bilo potrebno vse razviti in paziti pri razvoju? Varnost hranjevanja energije. Kot veste, v prenosnikih in telefonih je veliko baterij, ki zaradi takšnega vašnega ravnanja jih raznese oziroma pride do tega, da morajo ljudje vlati garancijo. V letalih akumulatori ne smejo odpovedati, zato je bilo veliko časa uporabljenega za varnost hranjevanja energije, torej da lepo vse akumulatorje zaščitimo pred zunanjimi vplivi in tudi da v primeru, da bi se kakšna celica vnela, da zaščitimo letalo pred tem požarom. Veliko časa smo posvetili sami komunikaciji, namreč lečni motori povzročajo veliko motenj in te motne seveda motijo komunikacijo. Namreč tipične komunikacije potekajo po navadnih oklopljenih bakrenih kablih, kjer poteka ali RS-485 ali pa KEN komunikacija. V tem letalu, recimo G2, smo uspeli uporabiti dvojno oklopljene kable, neke popravke v algoritmih komunikacije in tako da nam lepo KEN protokole podeluje. Recimo v Taurusu G4 to ni šlo, ker so bile žice predolge in enostavno kakršnakoli električna komunikacija ni delovala. Zato smo uporabili optiko.
ki pa te problemu nima. Še ena razlika med letalom G2 in G4. G4 je bilo strogo inženirsko letalo, tam smo bili vedno inženiri zraven, medtem ko G2 je pa namenjen normalnim pilotom, ki nimajo veliko znanja in tehničnih izkušenj, zato smo posvetili veliko časa raziskavam, kako narediti letalo čim bolj pač prijazno za navadnega pilota. In prav iz tega razloga smo razvili in lastne inštrumente, in seveda razne biote in podobne stvari, da se pilotom lepo nauči, kako se dela s sistemom. Če gremo naprej, kot sem omenil, na levi strani imate, kako izgleda akumulatorski sistem v Tarusu G4, ker smo vedeli, da bo žilje vedno zraven in bo pazni letalo, medtem ko v letalu G2 je treba sistem veliko bolj robusten, ker je potrebno vse celice, vse elektroniko zapreti v ohišja in seveda jih tako zaščititi pred morbitnimi ali kamenčki, ali dežjem, ali znanimi vplivi. Zdaj to, da sem dolg, tukaj je recimo še taka osnovna schema pogonskega sklopa, vendar v te detalje ne bom šel. Še nekaj glede uporabnické izkušnje. Od zgoraj, zgoraj slika je displej oziroma inštrument, ki se je uporabljal v prvem Taurusu. Ko vidite, običan 128x64 grafični displej, ki je uporabniku, sicer je uporaben, vendar ima veliko preveč informacij, kot so jih pa piloti vajeni. Oni imajo radi samo navadno dve ikoni, OK in not OK, in to je to. Ne pa kilovate. Recimo, spodaj je bil razvit recimo, inštrument za Taurusa G4, ki je narejen na 20x4, najbolj primitivnem displeju, kar sem ga dobil. Displej je spet zelo tehniške narave, zato ker so bili piloti dobro poučeni, s kakšnim sistemom delajo. Kar se tiče letala G2, smo šli v razvoj nekoliko bolj modernih inštrumentov in tega, kar so recimo piloti in ljudje bolj vajni, torej barvni, veliki displeji, velike ikone, recimo energija ni prikazana v navadnih urah, ampak v tistih baterijcah, torej veliko takih stvari, ki so jih ljudje vajeni že iz samih recimo telefonov ali pa podobnih naprav z akumulatorjimi. Torej, za tako veliko akumulatorsko strukturo, bodi se v letalu G4, bodi se v letalu G2, smo šli tudi v razvoj svojih sistemov za upravljanje akumulatorjev. To je pač take električne ploščice, ki mirijo temperaturo celic, mirijo napetost, mirijo tokove, potem vse to nekako združijo in povejo pilotu, ali je vse ok ali ni. V takšen razvoj smo šli zato, ker na tržišču ni veliko rešitev, ki bi bile zelo razširljive. Torej, ali so primerne za majhne ali velike pakete, potem glede fizične velikosti so tudi bili problemi, zato smo šli v lasten razvoj in tukaj mislim, da je bilo kar veliko dan narejenega. Tako, zdaj pa besedo predajam še mojemu šefu, ki bo razložil naš zadnji in tudi največji projekt zadnja 3 leta, to je pa naša mačka. Pipistrelova pantera je zdaj zadnje letalo, ki je poletelo, zadnji prototip našega podjetja. Kot sem že omenil, v aprilu je naredilo prvi polet, na sliki vidite tale prvi prototip. Ampak letalo ni pomembno samo zaradi tega, kar je tehnično doseglo, ampak letalo pantera je pravzaprav tisti projekt, s katerim je naša mlada ekipa šele prvič stopila skupaj, se kalila na njem, vmes naredila še vse te druge dosežke, o kateri sta kolega govorila. Ampak tukaj smo se pravzaprav naučili, kako smo pričeti delati letala. Ogromno je bilo napak, ogromno je bilo slepih ulic, ogromno je bilo težav z novo tehnologijo, ampak vseeno smo bili dovolj zagreti, dovolj zagrizeni, da smo si pripravljeni tudi spopasti z nečem, česar naprej nismo poznali, ampak rekli, se bomo že naučili, vse smo mogoče pa dovolj pametni, da se bomo, pa nekako nam je tudi uspelo. Letalo Pantera je imelo eno zelo posebno zasnovo. Se pravi, želeli smo biti energijsko čim bolj učinkoviti, namen je bil ta, da bi porabili do 30% manj energije za iste performanse, kot jih dosegajo primerljiva letala. Pričemer pa seveda ne sme trpeti udobje potnikov, letalo ne namreč cilja v višji segment, tržni segment, njegova cena je okrog 500 000 evrov, se pravi, treba kupci pripričati ne samo za performanse, pač pa tudi s kvaliteto. Zato je
projekt v nekem smislu malo drugačen. Se pravi, če je bil Taurus G4 čisto inženirski projekt, tekmovalni projekt, je Pantera nekaj čisto drugega. Se pravi, se je treba stvari lotiti veliko bolj premišljeno, ne samo z performančnega vidika, pač pa tudi z uporabniškega, stališča ergonomije, stališča estetike, stališča dizajna. In mislim, da smo vsi skupaj zelo ponosni na to. Ima pa letalo Pantera ne samo te lastnosti, ampak je že v začetku bilo zastavljeno, kar se tiče pogonskih agregatov, na svoj način, in sicer modularno. Sicer prototip je poletel z klasičnim, prazgodovinskim skoraj da letalskim motorjem, kot se pač uporablja v večini lahkih letal. Letalo pa je že od začetka koncipirano, da bi lahko sprejelo tudi električni in hibridni pogon. Zdaj, v nasprotju z letalom Taurus G4, ki je v veliki meri bilo narejeno prototipno, ker smo vedeli, da bomo naredili pač samo enega, je bilo letalo Pantera zasnovano čisto drugače, se pravi, ves dizajn je potekal na računalniku. Od študije ergonomije do študije strukture, kako zapreti potnike noter, da bodo tako varni, pa da se bodo počutili udobno. Celotna ideja je bila, da naredimo notranji prostor čim bolj prostoren, udoben, obene pa potegniti okrog letala čim bolj tesno obliko, zato da zmanjšamo zunanje površino letala. Upor letala je namreč skoraj da so razmeren z zunanjo površino letala, se pravi, zunanjo površino smo želeli čim bolj zmanjšati. In edino z uporabo računalniških orodij za načrtovanje, kjer smo uspeli komponente res tlačiti zelo, zelo blizu skupaj, smo dosegli obliko, ki je, ko gledate letalo od zunaj v primerjavi z podobnimi letali, recimo Cirrus, izgleda letalo prav majhno, ko pa se ljudje vsedejo noter, pa vidijo, da je dejansko noter ogromno prostora. To je bil en tak zelo pomemben dosežek. Ima pa tudi druge posebnosti, kot je vlačljivo podvozje, kar mu seveda daje tudi tisto učinkovitost, ki jo od letala pričakujemo. Da ne bom predolg, na koncu je treba letalo seveda narediti. Ta slika je bila narejena nekaj tednov, preden smo želeli letalo predstaviti na sejmu Aero Friedrichshafen lani, kot takrat še neleteč model. Pa vidite, da precej stvari še manjka. Tam zraven je tudi naš glavni inženir Vid Plevnik, ki dan sicer ni tukaj, in malo z nevero opazujemo, ali nam bo sploh uspelo. Ampak na koncu je notranja izgledala čez nekaj tednov takole. Se pravi, na Pipistrelu smo kar dobri v tem, da stvari speljemo, pa če se na glavo postavimo. Ne? In tudi odziv kupcev seveda je bil primeren. Se pravi, največkrat ga primerjajo s kakšnim športnim avtomobilom, se pravi, tudi revije so rekli, da smo Ferrari neba s tem letalom postali, kar je bilo kar lepo slišati. Ampak seveda Pantera zdaj v tem trenutku leti, se testira, bomo videli kasneje kakšen kratek video, seveda pa razmišljamo že naprej. Zdaj, električni pogoni za letala seveda so v redu, ampak ste videli, če ste želeli preleteti 300 km, koliko baterij ste morali tovoriti s sabo. Se pravi, ni elektrika odgovor na vsa vprašanja. Ne? Elektrika je odličen pogonski sklop za motorno jadralno letalo s pomožnim motorjem, ker pač potrebujete precej malo energije, da se dvignete, potem pa jadrate zaradi energije, ki je v samem zraku. Potem za krajša potovanja do 300 km so stvari še izvedljive. Če želite leteti pa dalje, večje razdalje, seveda pa energijska gostota baterij ne ustreza več, vsaj v tem trenutku ne, in še nekaj časa ni videti nobenega pametnega preboja, da bi se res v praksi pokazale baterije z višjo energijsko gostoto. Zato se pač študira v tem trenutku hibridne pogone. Se pravi, kjer imate določeno zalogo energije shranjeno v baterijah za poletanje, recimo, da poletate precej tišje ali pa za krajše prelete. Potem pa, ko želite premagovati res dolge razdalje, kar včasih pač tudi želite, imate pa na voljo tudi bencinski agregat, ki vam omogoča generiranje električne energije, ki potem poganja elektromotor. Zasnova je pač serijski hibrid, ki smo si jo zamislili za to letalo, se pravi, pogon je vedno vršen preko elektromotorja, zelo podobne moči, kot pa je bil tisti v Taurusu G4. Akumulatorji bodo v krilih, ampak precej manj kot v Taurusu G4, se pravi 2x50 kg. Za podaljšen doseg pa lahko vzamete ne več nujno navaden letalski motor, ampak recimo kakšen manjši motor s turbinskim polnjenjem, kar pomeni, da lahko na višini generirate precej moči še vedno in potem vam to omogoča letenje, premagovanje daljših razdalj. Še posebej pa me veseli, ravno danes sem dobil eno lepo novico, namreč tale projekt hibridnega pogona za lahka letala smo pred kratkim prijavljali kot en projekt 7. okvirnega programa, tudi skupaj z vašo fakulteto, in ravno danes je prišla novica, da smo povabljeni k pogajanjem, tako da bomo delali tudi skupaj naprej na tem.
za konec pa še malo polet letala Pantera. Tukaj poleta leti v hiter prelet nad letališčem v Ajdovščini. Letalo seveda je narejeno, zasnovali smo ga veliko let, 3 leta je približno bo inženirskega dela. Vsi malo nervozni seveda, kako bo letelo in ni ga bilo lepšega, kot slišati od testnih pilotov, da se letalo obnaša linearno, so uporabili izraz. To pomeni, da je vedno predvidljivo, se pravi, če daste več komande, bo se pa pač toliko bolj odzval. In to je bila tudi en namen. Visoko performančno letala so običajno precej pasija za letet. En glavnih namenov je bil, da bo to letalo visoko performančno, obenem pa tudi zelo enostavno za letenje. In lepo je bilo slišati od testnih pilotov, da je to uspelo. Zdaj vas popusti malo še, da si da opazujete polet tega letala, pa se zahvaljujem za pozornost vseh nas.